Pred 5 leti se je na desetine gostincev, trgovcev in drugih podjetnikov v mestnem jedru povezalo v Zavod Gremo mesto in združeno pripravilo več dobro obiskanih noči nakupov, ki so poživile staro mestno jedro. Danes to sem Eva. Po 10 letih sem postala zelo skeptična, tako da bomo videli, kaj bo prinesla prihodnost, ali bo to še v centru mesta ali pa pač iščemo nadaljevanje naše poslovanja na neki drugi lokaciji, bolj frekventni lokaciji. Po mnenju podjetnikov, ki še vztrajajo, je nujna priprava strategije oživljanja mestnega jedra, pri čemer mora občina natančno opredeliti, katere vsebine bo podpirala in sofinancirala, da bodo primerne in jih bo dovolj. Oblikovali smo res, da eno akcijsko skupino, recimo temu tako, ki se bomo skupaj trudili, da bo prostor postal privlačen, da bomo preverili, kakšne nepremičnine imamo na voljo, kaj se da tukaj ponuditi, koga povabiti, mečken bolj aktivno pristopiti k temu, da se glavni trg vsebinsko napolni. Župan Gregor Macedoni je vesel, da obnova mestnega jedra, kot pravi, ni povzročila večjega odliva podjetnikov. Mi smo v pogovorih s kar nekaj poslovnimi partnerji, ki vidijo svojo priložnost na glavnem trgu. Predvsem seveda gre za posebne dejavnosti. Je pa seveda tako, da bojo mogli podjetniki videti svojo priložnost v takem ambientu. Občina sama seveda ne mora poslovati v lokalih. Kot navaja, se za poslovanje zanimajo podjetniki s ponudbo primerno za stara mestna jedra, kot je lokalna samooskrba, pa tudi novi gostinci in hotelirji. Vsekakor je ljudi v mestu dovolj, meni. Prodajalci se seveda pritožujejo, da so to bolj sprehajalci kot kupci. Mislim, da je ponudba tista, ki bo pritegnila, da bojo te sprehajalci tudi kupci rata. Nihče nima rad, da gre po en opravek, da se pelje nekam in potem še gleda, kje bo parkiral in potem še nekaj minut ali kar par minut peš hodi, zato da bo opravil en opravek. Pokazatelj dejanskega stanja bo vsekakor čas po epidemiji.